Lepo zdrav sem. V današnjem videu si bomo pogledali, kako ustvariti nov layout oziroma kako spremeniti postavitev različnih inštrumentov oziroma oken v finančni zbirki Refinitiv Workspace. Pa začnimo. Ko smo na začetnem zaslonu Refinitiv Workspace, lahko nov layout ustvarimo s klikom na tele 3 ikone v desnem zgornjem kotu ali pa s klikom na ikono WS v levem zgornjem kotu. V primeru, da tukaj to izberemo, se pred nami odpre novo okno, na katerem lahko izberemo število panelov, ki jih želimo imeti. Izbiramo lahko med 3, 4, 5, 6, 8 in pa 10 paneli. V našem primeru bomo izbrali 3 panele. Kliknemo na izbrano možnost in pritisnemo Create. Ko to naredimo, se odpre nov zavihek s 3 paneli, za katere lahko določimo, katero stvar hočemo gor imeti. Recimo, da želimo na levem panelu imeti News Monitor oziroma Monitor novic, preprosto kliknemo na News Monitor in pred nami se bo že odprl Monitor novic z v bistvu številnimi novicami, ki so popularne v tem momentu. Recimo, da želimo na sredinskem panelu imeti monitor finančnih inštrumentov, preprosto kliknemo na monitor in pred nami se odpre monitor, ki je prvotno prazen. Lahko pa to spreminjamo z že prevzeto nastavljenimi monitorji ali pa posebej dodajamo posamezne finančne inštrumente. Zdaj se monitor posodobi z finančnimi inštrumenti, ki ste si jih prvotno nastavili. Za desen panel pa bomo izbrali recimo chart, ki nam bo odprl graf izbranega finančnega inštrumenta. Moramo pa biti pozorni na to, da te 3 paneli zaenkrat še niso med seboj povezani. To lahko naredimo s klikom na tole ikono za verigo v desnih zgornjih kotih panelov. Če kliknemo na to verigo, lahko izberemo Workspace link in to povežemo recimo z grafom na desni strani. Tudi tukaj kliknemo na Workspace link in zdaj sta ta 2 panela povezana. Kako lahko to preverimo? S klikom na recimo Meta platform se nam bo hkrati spremenil tudi graf na desni strani. Monitor novic na levi strani pa zaenkrat še ni povezan. To lahko spremenimo ponovno s klikom na tole verigo in Workspace link in če zdaj recimo kliknemo na AMD, se bo prilagodil tako graf na desni strani, kot pa tudi monitor novic na levi strani. Zdaj bodo v tem seznamu le novice, ki vsebujejo ključno besedo AMD oziroma ki vsebujejo finančni inštrument AMD. Layout lahko seveda tudi shranimo s klikom na tole Save as ikono in to shranimo za uporabo v prihodnosti. V tem momentu bomo ta video končali, ker je to za študijske namene popolnoma zadosti. Se vidimo v naslednjem videu. Hvala.